Jaz nisem pripravil ne referata, niti govora nisem napisal, ker je to en poseben dan, mislim, da bi storil napako, če bi napisal govor. Mislim, da je to predvsem dan hvaležnosti. Tisti, ki ste tukaj, ste ljudje, ki sem jih tako ali drugače srečal, s katerimi smo tako ali drugače sodelovali. Ste ljudje, ki ste mi zaupali in ki sem vam jaz zaupal, ko smo delali skupne zadeve. Jaz sem zelo vesel, da smo skupaj doživeli ta nasmeh zgodovine, da smo skupaj doživeli padec Berlinskega zidu, ob katerem je moj pokojni tast dejal, da mu je od takrat naprej vsak dan posebej podarjen. Ko se je zgodila pa še slovenska država, pa ni našel več besed, kako bi izrazil svojo hvaležnost, da je prišlo do takih epohalnih sprememb. Jaz sem vesel prijatelja Hansa Petra Repnika, ki je po očetu Slovenec, da se je spomnil Trubarja, ne zaradi nevarne primerjave med dvemi osebami, ampak zato, ker je bil Trubar tisti, ki je prvi rekel, zanj ga prvič vemo, da je tudi zapisal tiste znamenite besede, ki mene zmeraj na novo ogrejo. Rekel je, ljubi Slovenci. In rekel je besede, ki si jih Hans Peter uporabil, stati in obstati. Trubar se je 400 let vračal v Slovenijo, bi lahko rekel. Mislim, da je šele zdaj dokončno naš dolga na njegova pot domov. Ampak danes vemo, koga smo slavili in komu smo kaj dolžni. On je zapisal prve besede in mora biti enkrat na pevsko stran. Prvi stih je zapisan v slovenskem jeziku. So iz psalma, ki se začne pujte, pujte. Za nedolence moram prevesti pojte, pojte. In tisto, kar je že takrat Trubar čutil, ne, on je imenoval kar pokrajino za pokrajino, ampak je k temu tudi rekel, drugi Slovenci. On je več, mislim, da če bi živel danes, da bi več govoril o njem, bi bil nedaleč, če ne bi bil med očeti Evrope, bi bil pa zelo blizu njim. On je bil res takrat mož evropskega formata, ni bil nobenih dvomov o identiteti, o moči slovenskega jezika, o identiteti slovenstva in dejansko smo mu veliko dolžni. In je takrat na en poseben način povezoval tudi Slovence in Nemce, bil je gori zelo cenjen in jaz mislim, da bo 500 letnica vzpodbudila raziskovanje, ki bo še marsikaj prineslo. Zakaj omenjam Trubarja? Želel sem pogledati daleč nazaj, da bi lažje naredil primerjavo med letom 1991 in letom 2008. Takrat smo se trudili za to, da postavimo Slovenijo na politični zemljevid sveta. In politika, kot je bilo tudi danes povedano, stari več govornikov, ne gre brez prijateljstva. Jaz mislim, da bi imeli mi velike težave, ali pa bi vse skupaj dlje trajalo, ali se pa sploh ne bi zgodilo, kar se je, če ne bi imeli prijateljev. Jaz sem kanclerja Kohla doživljal kot prijatelja in sem vedel, kaj pomenijo njegove besede 1. julija 90, ko smo se na štiri oči srečali v Budimpešti in je rekel, mi razumemo vašo pravico do samoodločbe, če smo jo izkoristili Slovenci, ne moramo vam reči ne. Spominjam se, kako smo v Münchnu skupaj z Alezom Mohom, ki je bil tudi naš velik prijatelj, prepričevali
takratnega predsednika Golistov, Žaka Širaka, kasnejšega predsednika Francije, o naših političnih ciljih. Kajti takrat se je Evropi govorilo, zakaj se Jugoslavija dezintegrira, ko se pa Evropa integrira. In jaz ponovadi ne govorim zelo na glas, kot veste, pa takrat mislim, da sem nekoliko nalegnil glas, mogoče sem bil celo nekoliko vznemirjen, ampak rekel sem v družbi takratne, preko dela evropske politične elite, kjer je bil tudi gospod Širak, da slovenska svoboda, slovenska demokracija ne ogrožata nobenega. In da se Evropa lahko združuje samo s suverenimi subjekti. In jaz sem bil vesel, da je tisti večer Jacques Chirac, tako lahko rečem, stopil na našo stran. In je bil, in je tudi on je bil naš prijatelj. Naš prijatelj je bil Janez Pavel II. Vesel sem, da imamo danes tukaj gospoda veleposlanika Poljske v naši družbi. Z Janezom Pavlom II. Sem se srečal 9-krat, o tem niti nisem kaj veliko govoril. Bil je naš prijatelj in tisto, kar je rekel Poljakom, je veljalo tudi za Slovence. Rekel je v prelomnih časih, ne bojte se. In marsičesa smo se bali, tudi še pred 17 leti. Pred 17 leti smo imeli v teh dneh vojno v Sloveniji, ki ni bila samo vojna za Slovenijo, je bila tudi vojna za Evropo, vojna za združeno in svobodno Evropo. Takrat s isto vojno smo dodali Evropi še en svoboden narod, ki želi ustvarjati v miru in demokraciji. In mogoče se to šele danes dokončno ve in jemlje na znanje, ko je Slovenija ne samo priznana in dobrodošla, ampak bi rekel s pomočjo besed gospe veleposlanice Francije, da je sedaj tudi dokončno odkrita. In predsednik vlade Janša je zadnjič upravičeno dejal, da po teh 6 mesecih ne računa več na zamenjavanje Slovenije s Slovaško, kar se nam je ta leta dogajalo, ampak tudi to ni bilo slabo za promocijo. Mislim, da ste izkazali pozornost moje družini, veste, ni enostavno ženi slovenskega politika. To vam zagotavljam in sem vesel, da imam tako, jaz pravim, ne samo potrpežljivo in ljubečo, ampak tudi trpežno ženo. Tukaj sem samo... Hvala lepa Branka, hvala lepa Neža in Meta. Moram povedati, da tretjega ni, pa bom razložil, zakaj ga ni. Nada bo prišel ob 8, ampak me prosil, če bi na tem delu lahko manjkal, ker se mora v Rimu pogovarjati z mladimi ljudmi o prihodnosti Evrope. In jaz smo seveda nisem mogel reči, naj to opusti. Kratka zgodba gre da tega. K slovenskom predsedovanju bi pa rad rekel tole, ker ima to naše srečanje tudi to dimenzijo. Jaz sem zelo podprl takrat ambicijo, da Slovenija predseduje. Z veseljem sem potem podprl tudi vse prioritete, ki jih je Slovenija dala. Slovenija je s tem, ko je dala tak podarek na medkulturnem dialogu, pa tega ne govorim zato, ker je v naši družbi tudi spoštovani minister za kulturo, dr. Simoniti, ampak zato, ker vidim v tem res eno ključno sporočil našega predsedovanja. Zame je poudarek na medkulturnem dialogu, ki ga nismo iznašli samo za 6 mesecev, je aktualizacija temeljne ideje očetov Evrope, se pravi spoštovanje človekovega dostojanstva, v tem primeru pač v globalnem okviru.